Ustvarjal je za francoski Dela Post, nemški Locomotion, Ambient Entertainment, angleški Framestore. Danes je v podjetju Outfit 7 odgovoren za celotno 3D produkcijo Talking Toma in njegovih prijateljev. S Talking Tomom in z njegovimi prijatelji so v Outfit 7 uspeli doseči 300 milijonov downloadov v 19 mesecih, kar je svetovni rekord. Danes imajo čez milijardo downloadov in so v partnerstvu med drugim tudi z Disneyjem. Nitro predstavlja Jure Tapreka. Jure. A lahko potih me daš? A lahko mi ti jo okorna potih? Sedemka potih. Šest. Ja. Zdaj pa ne moram govoriti. Koliko? Ti... A lahko poveš še? Ena. A bi lahko prosil režijo, če sedemko daste dol in devetko gor? Tako dober zveni. Ampak sem bil zraven, ko so se pogovarjali. Jaz sem 8, Jure je 9. Jure, testis? Testis. Mitja je 7. Mitja? Hvala. Marsi, kdo bi si želel Mitja utišati. Bova potem. Ko so že pri Okorno, ne? Ja. Ti si delal za njegoga fotra. En izmed prvih projektov, ja. Ti je dal kaj denarja? Je, prvi, ki mi je dal denar. A si preštel? Vse. Če sem čisto iskren, nisem štel, ker nisem pričakoval, pa ne zato, da ne bi dal fotar, ampak pač tako sem rekel, jaz bom itak delal to, tako da... Kaj si pa delal za njega? Neke vizualizacije za mobilne pisarne, če se še prav spomnim. Ok. Pa je bil zadovoljen? Ja, očitno je bil. Ker sem dobil več denarja, kot prej en mesec, ko sem pri stricu malo. Ok. Dajva najprej iti čez tvojo šolo. Ne? Ti si imel pa dobre ocene v šoli. Ti si rad hodil v šolo. A je to ali ne? Sem rad hodil v šolo. Dobre ocene sem imel predvsem zato, da mi ta stari niso težili popovdne. Da se mi nilo treba ful nekaj ukvarjati šolo, zato sem raj imel dobre ocene, da sem me pustili na miru. Ne? To je dobra strategija. Ja. To je dobra strategija. A je rok tukaj? Rok? Ja, to si zamudil. Ne? Ok. Šel si na gradben faks. Ja, to je bila ena izmed mojih nekaj najboljših odločitev. Ker sem jaz v bistvu skozi vedel, hočem nekaj vizualnega početi, ampak takrat sem bil kar dosti zgubljen, tako da tik preden sem šel že na tečaj arhitekture, pa takrat sem tudi že malo 3D programe malo že gledal, ker me 3D grafika predvsem zanimala. Ampak, ker je pa prišla odločitev za faks, se je predstavila, da sem bolj takole un list držal, kaj sem upisal, pa zraven mene je sedel tako kolega, dober prijatelj, še danes je dober prijatelj. Kako mu ime? Miloš. In oba dva sva tako, sem jaz rekel, kva bi sploh? Sploh ne vem, kva bi 3D-ja mi ne dajo kaj v Sloveniji. Arhitekturo sem se premislil. Gradbena, a ti greš tudi na gradbena, ok, lej, to verjetno bo kar v redu, zato, ker ni ful se treba zaučiti za maturo, ker je bil vpis, se pravi, prost, ker je toliko malo študentov in sem šel na gradbeno. In si zdržal? 6 mesecev. 6 mesecev. Ja. Med tem časom si rekel, da si opravil vse izpite, ne? Vse izpite do takrat, ja. Se pravi, upravljal sem tako, da so celo doma mislili, da bom gradbenik, tako so se že malo hvalili krog, da naš Simu pa gradbenik, dela vse izpite pridno, nič nobenih komplikacij, na kar sem jaz enk dan prišel domov pa lepo rekel, jaz ne bom hodil več na ta faks in grem v tujino študirati. In kaj je mama rekla? Ja, neki niso bili najbolj navdušeni za mizo, ko smo jedali. To si predstavljam, čakaj, ti si malo pred mano. Mislim, sej ne, da si pomemben, ampak za kamero, ne vem, če je to fokus pa to. Ali imate kamero samo na njega? Ne, no. Ok. Hvala. Šel si v tujino, ok. Starše je bilo treba prepričati, ne?
To ni bilo tako enostavno, verjetno, pri tebi. Mislim, prva stvar je bila tako, da itak so gradbeno šolo videli, kot prinesi je bilo dosti pomemben tist, da je neki, ker bo zihar, ker zato v šolo hodeš, da bo pol neki zihar, zato da se odcepeš od nas in da pač si pol samostojna oseba. Ne? Ker sem prišel z idejo, da bi jaz 3D grafiko se rad učil. Kako si mami razložil 3D grafika? Sej, po moje še danes čisto, če ne razume, kaj je to. Jaz, ona ve, da reklame delam, pa da sem filme delal, pa da za igrce delam, ampak takrat je bilo v bistvu tako, da nekaj bi rad delal, ker ni bilo njim jasen. Prva stvar od fotra, logična izjava je bila, da ja, nač, lej, zdaj sponzorirali smo te, dokler si študiral resen faks, zdaj boš pa pač delal, da boš poleti lahko ali pa da boš pač pogledal tuno šolo v Avstralijo. Ne? In sem čaki, pač, šola v Avstraliji? Ja, jaz sem šel v bistvu potem, takoj, ko sem se odločil, da gradbeno nehal, sem bil zelo precej jasen, da bom šel študij iskat ven, ker ga tukaj nisem pač... Ok, kako si prišel do Avstralije? Malo sem raziskal takrat po internetu, kje so take šole in Avstralija se mi je zdela kot destinacija zelo luštna, pa še šole je bila tam, ne. Pa si šel tja? Tako da sem šel jaz na neko iskanje šole, ekskurzijo, mal dopusta, mal se pravi, ogled teh faksov v Novo Zelandijo in Avstralijo. No? Okay. In sem se že skoraj odločil, da bom tam ustal. Na kar pridem domov, pa se je tukaj v Sloveniji ena šola odprla, ker sem pa rekel, ok, le, doma sem, cnej me pride. To je katera šola? Inštitut in Akademija za multimedije. Ok. Ja. In za to šolo ne bom rekel, da sem glih najbolj ponosen, da sem hodil vanjo, ampak sem jo naredil, no. Tako kot vse ostale šole prej, ki sem jih probal narediti, verjetno zato, da bi bili starši malo bolj happy, da sem vsaj končal okay. Nekaj, da nisem bil neka nula. Dobro, multimedijo si naredil za starše, ne? Ja. Miloš je v tem času bil še zmeral na gradbenem faksu. Ja, Miloš je imel zelo podoben problem kot jaz. On je pa fotograf vmes ratov in je v bistvu full drive v tem videu in si full želel to delati, ampak očitno je bil on malo bolj pod vplivom staršev in je dokončal. Ni upal, ne, ni imel jajc. Ne? In je v 7 letih dokončal gradbeno. Ja. Svakam čas. Kako si prišel v London? V London sem prišel tako, da sem, se pravi, sem vmes, kako sem rekel, grafika, 3D, me je zanimala, full sem dobil celo neko službo, ne na podlagi showreela, ampak na podlagi tega, koliko jaz obvladam grafični program. Na kar so, je tam en projekt ratal, tak mini animacija, ki so rekli, ja, zmanjkuje nam časa, zmanjkuje nam kadra, dej, a lahko ti to kle uskočeš, pa jaz, ker sem bil nadebuden tok, sem pač rekel, valjda, ne, kaj, če ste mi že ponudili, bom naredil, ne. In sem naredil in takrat v bistvu po 7 letih učenja 3D-ja sem v bistvu to strast, mislim, sem to ljubezen v animaciji najdel in od takrat naprej sem se odločil, da bom pač vso silo vlagal v to, da bom najboljši animator na svetovnem rangu, ne samo na slovenskem. Ne. In... Naredil si šolo v Londonu? Ne. Jaz sem v bistvu, hmalo zatem, ker smo ta kratki film na Kerozinu takrat naredil. Ta kratki film je imel, kaj si animiral takrat? Koga si animiral? Božička. Božička si animiral? Božička, ki je bil sicer ni bil glih Božiček, ker je imel gor uno wife beaterko, ne, uno srajco, tak mal ekstravaganten Božiček je bil, ampak mene je zanimala sama animacija takrat. In, pa ko zdaj nazaj pogledaš, a si dobro to naredil? Če zdaj pogledam nazaj, nisem dobro naredil, sem takrat se mi je pa zdel fenomenalno. Ne. To je važno. Takrat sem pa rekel, le, jaz sem že animator, ne. Jaz v bistvu, to mi sploh nekaj dosti treba. Ne. Ampak še zmer sem bil na realnih tlih in sem še študirat, pol sem najdel zelo dobro šolo online, ameriško animation mentor, ker sem jo zaključil v 18 mesecih celo dubu Mentor Choice Award, ki ti v bistvu na konc čestitam. Podelijo nekak mentorjem se zdiš najbolj perspektiven animator. In mislim, da 3 tedne zatem, ko sem dobil diplomo, sem bil že v Nemčiji. Kako jaz sem takrat, si prišel do Nemčije? Jaz sem takrat dobro vedel, da slovenskemu šovrilam, tist, kar smo delali tukaj pri nas, nisem imel kaj dosti iskati v tej industriji, ker sem hotel vanjo prijeti, ne, se pravi okay. Pure animacija. Ne. In jaz sem rekel, to šolo naredim, ko sem to šolo naredil, sem, pač, sem imel material za šovril. Se pravi, istočasno sem začel pošiljati naokrog in en izmed teh je bila Nemčija, ker sem okay. Takoj bil sprejet. To je isto, kot je rok, 50 ja. Mailov na dan, kakorkoli. Jaz sem jih malo manj, ker sem imel zelo jasne cilje, kam, v kjeri firmi bi račel. In ampak v Framestore, ki je bil moj glaven cilj, mi ni ratel najprej prijeti. Ne. Se pravi, sem bil tako ful zainteresiran, ful presenečen, ker so mi ljudje govorili, da imam ful dobro animacijo, to mi pa sploh odgovorili niso. Ne. In pol jaz tam v Nemčiji delam, na kar je bila neka žurka v Hamburgu, smo se dobili te sošolci iz Animation Mentra, mi ga tam zažuramo, jaz poznam enega človeka, ki ga prej nisem spoznal, ki pa delal na Framestoru, moj sošolc, ne, ki pa dobil službo tam.
In si mu jih napel? In jaz tako, kaj, pa ti se poznamo, daj pogledaj tole, tako. Je rekel, pa to ti ne vem, zakaj ti kaj ne delaš, ne? Pa sem jaz rekel, jaz tudi ne vem, ne? In v glavnem je rekel, kaj pa sem naredil, sem rekel, šel, reel sem poslal, lej, dvakrat sem še imel, sprašal, kako je, tako približno, kaj pa roku, we will keep you informed. V glavnem pa je rekel, lej, veš kaj se je možno, da se je zgodil, da so zgubili tvoje šovrila, ne. Pa sem jaz rekel, ok, lahko narediš ti glede tega, ne, mislim tako. Rekel, lej, jaz dam lahko šanso, jaz dam lahko tvoj DVD, pošel mi ga, ga dam svojemu supervizorju, ti dam honest chance in če bo, bo, če ne, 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 ne smiješ mi zamerita, ne. Koliko dni kasneje so poklicali? Ne, jaz sem v bistvu poslal mu, to ne, je trajal 3 dni, da je pošta prišla iz Nemčije v London. Na kar petek zjutraj, enkrat se spomnim, mi na Skype napiše, lej, jaz sem dobil tvoj showreel včeraj, danes sem ga dal supervizorju, sem si rekel, oh, cool, pa tisti, o koliko časa sem zdaj čakal spet na odgovor, ali sploh bo, ali ne, ali ja, ampak vsaj vedel bom, da bo, ja, ali ne, ne. In na kar me popovdne isti dan pokličejo za intervju, ne. Se pravi, z istim showreelem, ki sem ga prej poslal in čakal pol leta, sem v bistvu v parih urah so se odločili, da bi me radi na intervju imeli, ne. A si kdaj šel k njim, temu supervizoru in sem mu rekel, a vidiš, kaj si zamujil on ta čas, kaj sem ti prvič poslal, pa zdaj, k... Ne, to nisem, to nisem. A boš? Sem bil sam tako happy, da sem v bistvu, da dejansko se je tako dobro, pa tako hitro išlo, da nisem razmišljal o teh, kako bi zdaj jih napel tam, pa ej, ta star ti si, pa ne vem, ej, koliko jih še takih zamujaš, ali pa... Sem pač tako bil happy, da grem tja, da je prva stvar, ki je bila, sem v Nemčiji, ki sem delal, sem pogledal pogodbo, je pisala 14 dni odpovedan rok, po mojem je bil tiskarski škrat, zato ko vsi ostali so imeli 3 mesece, sem rekel, to mi je pa namenjen, ne. In v bistvu v 3 tednih sem bil jaz že v Londonu, ne. Se pravi, super. Spakiral vse, poslal 2 pošiljke, šel v London in tam živel pri frendu. Vmes si obveščil mamo, očeta, tako, približen, ki se giblješ, tako. Približen sem so vedel, kakšne so moje geolokacije. Kater del si prirejal, veš, da jih nisi spravljal v nepotrebni stres, pa to? Mislim, tako kot starši, tako kot moja babi, ne, je bila sploh, ker sem dal prvo odpoved, jaz sem kar nekaj služb zamenil v življenju že pri teh letih. Je babi, se spomni, mi rekla, kako pa, če smo v dobro službo, kako lahko to zameneš, to moraš celo življenje tam delati, ne. Samo prav. Pri starših je bilo mogoče to 40% boljše. Kako je babi gledala, da v Nemčiji delaš, veš, za Nemce? Babi je zihar šla čez vonno, ne? Mislim... Ja, tudi fotor je šel. Ampak, tako je, enkrat... Zdaj si nekaj žepnino dobiva takrat od nje, ali ja, kaj? Nekaj se mora zgoditi. Ne, žepnine nisem nikoli sploh od babice dobival, ker edinkrat, ki mi je dala $400, ker sem jo po celom krajnom po trgovinah vozil, tako da je. Ni bila glikra dodarna. Nič, so sprejemali, sploh zato, ker so videli, da dejansko sem se odklopil od njih finančno, ne, ker pač na eni meri to starši verjetno hočejo, ne, da se pač... To je kar neko, ja, ne, olajšanje. Po moje, da jih je to pomirilno, ker verjetno so bili skeptični na en stran, gradbena, a veš, tako inženir, ne vem, tak priznan poklic pa to, na drug stran pa kar neki. Ja, ja. Tako neznano, a ne. Še danes recimo se smejeva z mami, ker razlaga kolegicam, da sem jaz animator, to se je celo zapomnila, ne. In oni mislijo, da jaz nekršmu v toku skačem po odru, pa... Ti, greva, za razliko od prvih dveh, greva preskočiti ta del in se postaviti na točko, ko si se vrnil nazaj v Slovenijo. Ja? Ti si zdaj, ne, ti si se edini od teh 4, ne, vrnil nazaj v Slovenijo. Jaz sem edini od teh 4, ki nisem imel familije sabo, ne, jaz sem bil tam sam, punco sem jo doma, ki je študirala še, tako da ni bilo šanse, da prije za mano, saj v tistem trenutku, ne. Po drugi strani sem pa začel spoznavati, da v bistvu edinkrat, ki sem užival v animaciji, tako da sem res užival, je bilo, ker sem delal svoj showreel za šolo, ker sem res sam ga kreiral in, mm-hmm. In pač, in v bistvu sem nekako življenje v Londonu, meni ni bilo glih toliko pogodu, in sem takrat rekel, da v bistvu ni job čisto vse in zato sem se tudi, pač sem rekel, da ne podaljšam pogodbe in sem se vrnil sem in sem rekel, bom še freelancer, kaj ne. Spravo, sem se vrnil sem, okay. Načeloma me je v Londonu par stvari motile, ne zmed teh je, da ni, jaz sem pač izpod hribo bil tam doma, ne, pri predvoru. Me je motil to, da ni nikjer nobenega... Ni hriba, ne. Ni hriba, nič, ne. In se spomnim, nikoli še nisem imel taga feelinga, pa sem dosti po svetu potoval. Ker pa takrat, ko sem se vračal iz Londona, ko sem na avionu, ko sem letel čez te naše škribove, je bilo prav tak feeling,
ker sem rekel, kolama, jaz lahko tak feeling, ker sem nikoli nisem sekiral to, kje bom v življenju, ampak je bilo nekaj takega. Ne? Prišel si nazaj, kako si prišel do Outfit 7? Outfit 7 je to, ne? Seven. Outfit 7 je, ja, ker je slovenska firma Outfit 7, Outfit 7. 7. Outfit 7. Outfit 7 je pa pač global name. Ja. Jaz sem prišel nazaj v Slovenijo, če sem čisto iskren, prva stvar, ko sem še vprašal, sem rekel, jaz sem nekaj denarja imel na šparanga, pa sem rekel, nič, gremo mi zdaj malo to probati, malo uživati, malo socialno podporo države, okay. Malo zadihati. Ne. Nakar so me na realna tla tam postavili, da pač, aha, imaš to, imaš to, imaš avto, ki je več kot okoreden, nič ne boš dobil. Ne. Rekel, ok, dober. Sam to pomeni, da država funkcionira. Ne? Ja, dober. Spravil sem je to, da sem spet začel delati. Ja, to je dobro. In glavno sem se odločil, da bom freelancer in sem več ali manj sodeloval s tistimi, ki sem s Kerozinom, ki sem prej sodeloval. Ja. Pa še s, recimo, Art Reblem, pač s parimi produkcijskimi hišami tukaj v Sloveniji. Veliko sem začel takrat hoditi, ko se mi je pa v bistvu ful splačal, ne, finančno sploh v Nemčijo in v Pariz. Ne. Da si za njih še delal. Ja, ja. Po eni strani je bilo ful dobro, ker sem bil en mesec samo doma, ali pa pol se je kar od dva kdaj prelevil. Plačal sem mi karto, plačal sem mi stanovanje, praktično je bilo to pure money. Ne. Pa še delal sem na reklamah, ki so bile dobre za showreel, tako da v bistvu sem še zmer samo animiral. Ampak Outfit 7 je prišel kako noter? Outfit 7 je prišel tako, da sem en dan LinkedIn odprl, čeprav sem dosti služb pod LinkedIn odprl, ampak ga dolg nisem odprl. In v bistvu pogledam na LinkedInu, nek mi nekaj utripa tam, nek slovenski ime, a bi ti kot animator prišel v Outfit 7 delati, nisem pojmenil, kaj to sploh je. Koliko si zamudil ta mesič, kaj ti je utripal? Pol leta. Pol leta ti je utripal? Pol leta mi mesič utripal, na kraj jaz rečem, ok, lej, lahko se zmenimo, jaz sem freelancer, imate se prav, koliko rabite, takrat okay. Jaz sem govoril samo tam loginam, me je direkt klical, kaj je lasnik te firme. Je rekel, gledaj, mi takoj rabimo, nedoločen čas. A, veš, tako, nedoločen čas v Sloveniji je kar malo scary, a, veš, tako, kva imate vi? Mislim, kva je to? V glavnem sem se nekaj časa še upiral, ker sem imel klijente še tukaj in stalne. In sem rekel, gledaj, dam vam 4 ure na dan. Pač 4 ure sem rekel, 4 ure vam lahko dam. Je rekel, kupam vse ure, ki jih imaš, v redu. To še kuš kot Nataša. Ja, se pa imam še, pa nam reči, čaki. V glavnem, in sem za njih delal kot freelancer, no, in potem se je naenkrat izkazal, da sta dve firme, ki sem delal za njih kot freelancer, plačevala vse moje davke, tiste, ki mi ljudje niso plačevali. In sem potem v enem trenutku, ki je pa tudi ta druga firma, ki sem za njo delal, je nekaj začel malo škripati, malo recesija, ali kakorkoli bila temu rekel. Enkrat mi je ta malo naprej vrgo, sicer mi je bilo pa malo žal, ampak sem se zelo hitro odločil, sem rekel, le, meni so ponudbo dal v Outfitu že zelo dolg nazaj. Ne? Pa zdaj, ki sem mi to rekel, jaz sem bil še nekako lojalen do svojih strank, zdaj, ki sem mi to rekel, le, bom jaz verjetno šel tja. Okay. In mi ni bilo žal, da sem šel, no, ker se je much more than Jure, I expected. Jure, daj mi nekaj povej. Več kot milijarda downloadov, ne? Ja. Adio, Špela. Adio. Več kot milijarda downloadov, yeah. Več kot 700 milijonov ogledov na YouTubeu. Ja vem, tudi jaz se ne morem tega predstavljati. Kako to zgleda zjutraj, ko prideš v pisarno? Ne? A to se objemate kar med sabo? Ali kaj delate? Mislim, to ne more biti normalno. Ne, predvsem veliko delamo. No. Ampak se ne moreš delati, se kar... Ne, moraš. Na koliko minut refrešaš YouTube, da vidiš koliko? Ja, sem ga na začetku, ko sem prišel, sem ga ful velikrat. Kaj? Mislim, mi imamo tako, mi imamo... Screen. V firmi imamo števc, ne? Valjda ga imate. In na začetku se spomnim zmer, ko smo imeli skupne sestanke, ko smo tako šli, zdaj imamo že po oddelkih malo, ko ne se valjač, ampak smo imeli skupne sestanke, smo vsi sedeli v eni sobi. In ste gledali števc. In smo gledali števc. Oni so pa govorili nekaj tem, ko moramo narediti nekaj. Zdaj pa v bistvu, moram reči, da ga skos manglija, no, ker nekako se navadaš na to. Se na milijarde navadaš, ne? Ja, celej, na to slavo se nekako navadaš, na te ljudi, ki hoče imeti Talking Toma, ne? Ali pa, ja, tele. Kaj je pri Talking Tomu, ne grem tja. A lahko jaz sam še povem tistih no, štir dnevnih, ne? Jaz sem imel nekaj časa celo zmenjen 3-dnevni delavnik. 4 ure, 3 dni? Ja, ne. A samo 3 dni? 3 dni v tednu.
Zelo hitro se je to končal. Beat that. Zelo hitro se je to končal. Se je? Ja. Ni normalno. Z odgovornostjo. Jaz sem bil najprej Seveda. Zaposlen sam kot animator in potem sem videl, pa tudi sam sem hotel, se pravi, me je zanimalo predvsem neko globalno vodenje, pač nek 3D tima, da dosega neke cilje. In valjda takrat pa pol ne moreš več sam. Ne moreš. Mislim, jaz nisem mogel, ne. Tako da... Okay. Greva na eno točko, ki je tako dosti fascinantna. Ti daš Talking Tomu, pa prijateljem, ali pa karkoli še pač prijatelj, daš karakter, daš čustva, daš, ne. Ja. Kaj je najtežja stvar, ki jo lahko daš temu narisanemu mačku? Ali pa, ja. Najtežje je to, da animiraš oči, tako da prepričajo ljudi, da res to... Ma kakšno čustvo? Sicer ne animiramo veliko žalosti, ampak to lahko izprej povem. Se pravi, okay. da najtežje umirjeno žalost za me je bilo osebno res. Dihanje z umirjeno žalostjo. Se pravi, nič se ne dogaja, pa vse se dogaja. Kaj to pomeni? Kaj se to pomeni, da je karakter prilično čist na mir, pa še zmer ne sme biti statičen. To minimalni gibi, minimalni premiki oči, to je tisto, ti ful počas ti gre prsni koš. Ful počas dihanje, dihanje mi nasploh, če tako se ful lajčno sliče, kaj še ne animator tukaj, dihanje mi še danes zelo težko naresti, ker pravilno dihanje je pač je kar ciljne. Najlažje je naresti ful akcije. Dreamworks, recimo. Ja, ja, ful, ja. Tja, tam, un, roke, vse. To je za animatorja, ki sem enkrat profesionalen, je to najlažje. Najtežje je pa one subtilne momente. Zakaj pa vaš maček ni žalosten? To ni nekaj, ni naš moto, ne, da bi delali žalostne mačke. To... Prvi se tudi, če ga tepeš vesel. Ne, resno. Ali... A si ga probil? O, seveda. In se smehlja. Sploh takrat, kaj je kriza. Imamo enega ful zanimiva, enega programerja, ki je na Androidu. In je to je droga. Ne, je... Android je, ja, operacijski sistem, ja. In zmer smo se zafrkavali, da je, če si kluftov mačka, je bila najbolj spiljena funkcionalnost na Androidu. Ker on cele dneve si sam slišal tuk. Ampak še zmer se je smel na koncu, tako da... Se je smel? Ja, tudi govoril je pa s tabo. Mislim, kakšno sporočilo dajete svetu s tem? Ne, gledaj, ok, pusti. Tako da, če te kdo udara, se smej. Ne, smo imeli tudi te kritike na to temo, ampak ja. A veš, da sem se že ustrašil, da nimam več njega 25 vprašanj? Ja, jaz sem pa upal, da jih ne boš najdel. Katero vprašanje je tisto, ki ga ne bi rad? Ne, ti bom rekel pes. Ok. Reč maček. Maček. Namest pes. A ja. Okay. Tvoja najljubša beseda? Maček. Lahko kratek stavk povem? Lahko. Tvoja najljubša beseda. Ampak jaz bi kratek stavk povedal, no? No daj. Dejmo, fanti, dejmo zdaj še do konca. To zveni kaj šef, ne? Ja, koliko krat na dan moraš to reči? Ne. Ob kateri uri dneva moraš to reči? Ja, tam 4, 5. In pa, ta pa, dajmo... Pa še ne 3 ure. Katere besede ne marate? Ne morem. Kaj ti da največ energije? Znači, profesionalni svet gledamo. Ne, ti. Jure Prek, ki se delo pri okornovem potru. Se pravi, največ, največ energije ima, da dan steče v službi, kot je treba, in pridem domov in sem lahko svojimi tamalimi zaključem. Tri leta pa štiri mesece. Zaključim pač nek dan in grem ob 9 spat. Ko imaš 3 leta, verjetno rečeš, da je visok, ko imaš 4 mesece, rečeš, da je dolg, nekaj še verjetno leži, ne? Tako ga je. Kako je dolg 4 mesece? Ta je kar velik, sam nisem ga meril. To moraš mamo vprašati. To. Jaz ga tako, velik je. Kličemo mamo. Ja. Kaj ti jemlje največ energije? To sem že vprašal. Ne. Brezpredmetni sestanki. Vse tega nimate pri vas, ko ste full firma. Malo. In upam, da jih bo to kostalo. Tvoja najljubša kletvica? Si dvigni roko, pizda. Kateri zvok imaš najraje? Zvok... v bistvu čist kontra. Ne? Zvok reke, ki teče mem naše hiše, ki se vse umeri. Katerega zvoka ne maraš?
zvoka, pa če smo spet pri temu, se pravi, ko mi je on dobro spomnil, kako en z nohti potegne po tabli. Dvignemo roke. Jih je pa več kot pizda, ne? Super. Tvoj najljubši von? Von po domačemu pečenemu kruham s čebulo. Si videl to? Koliko imaš ti veliko mizo jedilno doma? Mislim, a lahko pridemo vsi, ne? Ali... A ja, se ne pečem doma, veš. A ne več? Ne. Pust. Von, ki ga ne maraš? Von po planicah. Ob tem, kaj delaš, kaj bi najraje počel? Ob tem, kar bi najraje delal, bi pa zelo podoben kot Nataša, vrtnari. Vrtnaro. Ampak ne vrtnari v smislu predelovanja zelenave, ampak vrta. Jaz imam pač tam srečo, da imam nekih 350 kvadratov vrta in tam zelo rad malo nohte umažem, ki jih čez dan pač ne moram. Ne. To zgleda, kot na kolenih si in na kolenih plevel. In pulem plevel in Nurša me gleda čez okno in reče, ta ni to prav čist. Skalo imaš na vrtu, bej? Ja, to je bila pa moja želja, že prej sem sploh vedel, da me v hišo. Koliko je težka? 9 ton. 9 ton? Ja. Pa ni tako velika, veš, kakor. A je parcela malo nagnila? Ne, ki mi jo je pripeljal, je rekel, da ga ne smijem klicati več za take stvari. Ok. Česa ne bi nikoli delal? Lahko bi rekel, da bil v politiki, to je ena izmed drugih. Pa bil nek uradnik, to nek zveni. Uradnik, tako, ja. Se pravi, ne bi nikoli delal, če iz svojih izkušenj povem, ne bi nikoli odobraval gradbenih dovoljenj. Ok, kaj do tega trenutka smatra za višek tvoje kariere? To, da sem v bistvu, da sem lahko v državi, ki sem se rodil, da delam nekaj, ki mi tudi v Londonu niso ponudili, in da shajam s familijo in vzgajam 2 otroka. Super. Kje na zemlji bi najraje živel? Zaenkrat kar tukaj, ki sem. Se pravi, v tema že. Kako bi opisal srečo? Mačka, ki ga tepeš, pa že se zmer smeji. Trenutek, ko si se počutil najbolj srečnega? Ko se je rodila moja prva hčerka. Mislim, prva, samo ena, ampak prvo otrok. Upam. Koliko je stara prva hčerka? Pusto. Do katere človeške napake si najbolj toleranten? Do kreativne napake. Do katere nisi toleranten nič? Do lenobe. Ok. Kvaliteta, ki jo občuduješ pri moškem? Samozavestnost. Pri ženski? Zvestoba. Pri prijateljih? Zdaj sem se že malo več pripravil. Pri prijateljih? Da te spremijo tega, ki si, čeprav nisi na isti valovni kot on. Okay. Lastnost, ki ti je najbolj všeč? Pri komu? Pri tebi. Goal oriented, predan cilju, predan svoje želi, strasti. Okay. Lastnost, ki je nimaš, pa bi si jo želel? Soft touch. Oh. To mi dostkrat povejo. Kaj imate to v Kranju? Bo prišla. Ja, v kakšnem stanju misli si zadnje čase? Prej razmišljal, ko bi sloh odgovoril. Torej pes. Pes. Ali boš? Ne, ker. Pes. Ok. Kaj je tvoj moto? Delej to, kar delaš rad in se ne ukvarjaj s stvari, ki ti pridejo pod noge, polena pa take stvari. Se pravi, okay. Bodi strasten pri tem, kar delaš. Najpomembnejša lekcija, ki si jo naučil do danes? Nikoli ne poslušaš človeka, ki ti reče, da ne moreš. Svaka čast. Vprašanja za Jureta Preka. Veš, to imate, ko ste omenila lenobo. Aha! Čakaj. Živjo, jaz sem Boštjan. Živjo, Boštjan. Če skratka, da malo razbijemo to resnost pogovora. Ker se navezuje tudi na naslednjega gosta, bo nekaj, ki si rekel, najraje si v Temažah. Se pravi, če bi Gorjanc premaknil svojo proizvodno, bi bil še zmeraj rad tam.
Ja, ni bil to razlog, da sem se v tem že sprejel. Čeprav v zadnji sedi za tabo, ampak ok. Hvala, Boštjan. To bo pa Mitja verjetno na dolgo in široko razložil, skrivnost hodila še. Vprašanje še, aha, kar nazaj daj. Dobro večer, Franci. Mogoče bi svojega prijatelja vprašal samo o vprašanju vizije. Tako kot mislim, da tudi predhodnike bi red to vprašal, pa mogoče pa Mitjo. Hvala. Okay. Moja vizija je, prva, je pač osebna, taka, da družinska, da spravim otroke, svoje otroke, da jim dam tako zgled, da bojo v svetu v bistvu, da ne bojo zgubljeni. No. To je kar težka naloga po moje danes, pa jo probam se održati. V poslovnem svetu je pa vizija, da s pomočjo, ne vem, zdajšnje firme Outfit 7, nekako spravim v Slovenijo spet nek upanje, no, da v bistvu, da se mogoče da kaj, če imaš srečo, pa če imaš vizijo, pa željo, da tudi na takom majhnem področju lahko pač uspeš ali pa delaš tisto, kar zelo rad delaš. To je pač s predvsem mladim. No, danes sem glih prej, da sem govoril z enim fantom, Luko tam. Evo ga. Kaj me je vikal zuni, kaj je rekel, da bi enkrat rad videl, da na njegovo šolo prijem predstavljati. Pa žal še nisem imel časa, ampak naslednjič pa upam, da ja. Ampak taki so, taki fantje so, pa takšne so. Take rabimo, no. Jure, hvala, ker si prišel. Jure, prek.